Danes v Pomurskem dnevniku poročamo o termah 3000, kjer so od minule sobote bogatejši za notranji bazenski kompleks. Vroče ozračje je pa še dodatno razgrela simpatična Nika Zorja. V Pomurskem dnevniku tudi o lendavski bioplinarni. Ta v zadnjih tednih dobesedno dviga nemalo prahu, no bolje rečeno smradu. Danes je bioplinarno obiskala ministrica za okolje in prostor Irena Majcen. Govorili bomo tudi o Lidlovi poslovalnici, ki je že porušena. V pol leta pa se nam obeta že nova in večja trgovina. Več v Pomurskem dnevniku vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Se vidimo!